srečni deželi med dobrimi ljudmi živi tak maček škorenci. Prijatelj je podaril grad, Slaga imel je nezmerno rad. Nikogar ni ki upal bi pri tem ga ustaviti. Pogumen mali muč živi na svetu tem in veliko je pomoč vsem ljudem. In nikoli se ne straši bitke zlom. To je naš maček škorenci. Ja, kaj pa je? Ti... Moj bog, vas trud je šel po zlu. Maščevanje zlobne vile. Markiz Karaba, že poznate mojo hčer? Ja, že dolgo se poznava, oče. Kaj res? Ja, potem takem vaju pa ne bom predstavljal. Zanima me, ali sprejmete roko moje hčere? Vam dekle ni všeč? Ne, to pa ne, navdušen sem. Ja, potem takem jo boste vzeli za ženo in postali moj naslednik. Princesa ve, kdo sva. Če naj jo izda, sva oplela. Vaše veličanstvo, nekaj vam moram zaupati. Peter, samo bom povedal, ti lepo molči. Marko! No, o čem pa govorita? Opravičiti se vam moram. Nisem Markiz Karaba, temveč Marko, mlinarjev sin. No, ampak zakaj nenadoma vse to? Ne grad, ne posestvo, ne gozd, ne kmetija, nič ni moje. Kaj? Odkot pa potem darila? Petra sem prosil, naj vam jih podari, da bi s tem zbudil vašo pozornost. Odpustite mi, prosim vas. Ni bilo čisto tako laže, da bi mi rešil kožo. Načrt je moje maslo, gospodar nima ničesar z njim. Ne, za vse sem kriv sam. Odpustite Petru. Kako si drsneta briti norce iz mene? Straža! Ujemite ju in ju obesite! Počakaj, oče. Ne smemo ju obesiti. To ne bi bilo pravično. Zakaj pa ne? Markizu si me ponujal za ženo samo zato, ker je neizmerno bogat in ima velik grad. Tudi ti si kriv, oče. Sara! Vem, da smo brez denarja in da si me zato hotel možiti s premožnim Markizom. Vse vem. Ampak ne, narobe si me razumela. Rad bi le, da si srečna. Potem se drži prvotne zamisli. Le tako bom srečna. Toda... Sreče namreč ne prinesejo ne bogatstvo, ne prevare, ne laži. Naj bo po tvoje, odpustil jima bom. Hvala, oče, hvala. Še nekaj te moram prositi. Potrebujem tvoje dovoljenje. Kaj bi rada?
Marka za moža. Kaj? Kako? Princesa Sara. Poznam te, ker sva se srečala vsakokrat, ko sem prišla k vam po moko. Vedno si pomagal očetu, ki te je imel srčno rad. Občudovala sem takšnega očeta in sina. Ko je tvoj oče zbolel, si lepo skrbel zanj. Ne poznam nikogar, ki bi bil tako pošten, prijazen in marljiv kot ti. Ljubim te, Marko. Zdaj, ko si se zaradi svojega prijatelja Petra izdal, te imam samo še veliko, veliko raje. Resnično te ljubim. Jaz sem se vate zagledal že prvič, ko si prišla k nam po moko. Marko, moj Marko. Princesa Sara, ljubita se. S tem nisem imel ničesar opraviti. Vidva, ne puščajta me v nevednosti, saj vendar nista sama. Oče! Saj dovoliš kaj? Reci, da dovoliš. Moje dovoljenje je postranskega pomena. Z Markom boš šla, pa če tudi ne pristanem. Sem vedela, da boš privolil. Kako te imam rada? Nisem vedel, da je tako pobalinska. Zdaj pa že nehaj. S tabo sem od tvojega rojstva. Vem, kaj ti roji po glavi. Čas je, da gremo. Doma moramo pripraviti vse potrebno za svadbo, ki bo čez teden dni. Čez teden dni? Odlično! Kuj železo, dokler je vroče. Boste princesi res dovolili poroko z Markom? Nič ne skrbi, Sara ga je vzljubila, ker veliko obljublja. Prepričan sem, da bo trdo delal za kraljevo družino in vso državo. Ker vidim, da mu zaupate, ne oporekam vaši odločitvi. Čestital jima bom. Brž odnesi poročna vabila vsem 7 velikim vilam. Seveda, vaše visočanstvo. Če tudi si bi želel na svadbo povabiti goste z vsega sveta, si tega ne morem privoščiti. Zatorej sem se odločil, da bom na poroko povabil 7 velikih vil, ki bodo blagoslovile mladoporočenca. Odlična zamisel. Tega bo princesa Sara gotovo vesela. Hvala za povabilo. Povej kralju, da bom z veseljem prišla. Bom. Saj res, kje bi lahko našel zlobno vilo, vladarico teme? Muhasta deklina. Ta se ves čas seli naokrog. Nikoli ne veš, kje jo najdeš. Tudi zanjo imam kraljevo vabilo, pa se mi ne sanja, kje bi jo lahko našel. Nič za to. Vabilo bo zanesljivo oddal moj učenec. Pepi. Vse prijazno od vas. Rade volje vam prepuščam to zadnjo skrb. Hvala za pomoč. Saj si slišal. Najdi zlobno vilo in ji daj vabilo. Ja, gospodična, lahko se zanesete name. Spremenil se bom v sokola. Ni sokol. Zdaj pa čisto zares, ne bom sokol. Uspelo mi je, grem. Ni sokol, ampak škarjar. Bojim se, da mu trda prede, če niti sokola ne pozna.
Hvala, gospa Lastovica. V tisti gost. Tralala. Tralala, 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 tralala. Jaz sem Pepi, najobetavnejši učenec gospe Flore, ničesar se ne bojim. Na pomoč! Kakšen gost je bil pa to? Njega, vabilo je izginilo. Kaj naj zdaj? Ojoj. Čestitamo, princesa Sara! Bodite Bodite srečni! srečna! Bodite srečna! Uhu! Bodite srečni! Živijo! Čestitamo! Bodite srečna! Marko in Princesa Sara! Sara! Praviš, da edino mene niso povabili na poroko? Ja, Flora, cvetni duh in ostali veliki duhovi so že v kraljevi palači. Kralj Charles na poroko ni povabil mene, najmočnejše vile na svetu. Povabil pa je tisto starko Floro. Česa takega mu ne odpustim. Neštetokrat sem ti že rekla, da ne polivaj, si pa res ena pokora. Ne bašite se kot prašiči. Sramoto mi delate. Še nikoli nisem jedel takih dobrot. Molči! Sprašujem se, le kako je dobil princeso. Pa tako nedolžen je videti. Au, kaj počnete? Au, pustite me, au. Marku sta vzela hišo in bi mu kmalu še mačka. Sram vaju bodi. Hvaležno bodite, da vaju sploh povabil na poroko. Prostite, prosim. Ana je najboljša. Takšne sreče nisem občutila še nikoli. Tudi jaz ne, Sara moja. Želim si, da bi bila vedno tako Tudi srečna. jaz. Novice imam za vas. Slabne vile ni od nikoder. Tu ni pomoči, zadovoljiti se bomo morali 6 dni. Ja. Njegovo veličanstvo je mlademu paru pripravilo prav posebno darilo. Princesa Sara in Marko, na svatbo sem povabil 6 velikih vil. Vilo luči, vilo vode, ognja, rož, zemlje in vetra, da blagoslovijo vajino srečo. Kaj takega, oče? Najlepša hvala. Postala bosta najsrečnejši par na svetu. Dežela bo doživela svoj razcvet in povsod bosta srečevala nasmejane ljudi.
Ko bosta ženin in nevesta odrasla, se jima bo rodil čudovit otrok. O, gospa Flora, spustite se! Kaj se dogaja? Na vrsti je duh rož. Blagoslavljam, mladi par. Kaj se dogaja? Nehaj, zlobna vila! Kaj? Zlobna vila? Kralj Charles, nisi me povabil na poroko, pozabil si name in me s tem užalil. Nikoli ti ne bom odpustila. Kako? S pismom sem poslal tudi tebi. Ne pretvarjaj se, da ničesar ne veš. Pokazala ti bom, kaj bo, če me ujeziš. Nehaj, zlobna vila! Marko! Marko! Sara! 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 Zdaj bo gospodarica teme blagoslovila princeso Saro. Za nagrado bo za 100 let zaspala. Sara! Sara, ljubljena! Princesa Sara! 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 Sara, zbudi se. Sara! Sara! Ne boste je zdramili? Spala bo vse dotlej, dokler zlobna vila ne prekliče svojega uroka. Kakole? Sara! Ja ne morete ostali odčarati? Urok lahko prekliče edino zlobna vila. Kdo bi moral posredovati moje vabilo? Jaz sem vabilo sprejela od vašega sla. Je tako, Pepi? Pepi, je tako? Jaz sem kriv. Na poti k njej so me napadli hudobni duhovi. Vabilo sem zapravil. Ti, česa takega ti ne odpustim, bodite milostni. Ne razburjajte se, veličanstvo! Kaj ga zagovarjaš? Hej, tudi če ga obglavite, se Sara ne bo zbudila. Z Markom bova ujela zlobno vilo in jo prisilila, da urok prekliče. To ni mogoče, vila je pretkanka. Tudi če vsi preostali duhovi združimo sile in ne bomo kos, ne bosta jo lovila. Morda pa jima bo vendarle uspelo. Poglejte, kakšne škornje nosi maček. Od nekdaj se že govori, da ti škornji prinašajo srečo tistemu, ki jih nosi. Morda bodo pomagali ujeti zlobno vilo, te čudežni škornji, kralj? Razumem. Marko, Peter. Povejte! Mora vama uspeti.
Takoj zdaj bova začela zasledovati zlobno vilo. Morda vama ne bo ravno v največjo pomoč, pa vseeno, vzemite ga s sabo. Kaj hočete reči s tem, gospa Flora? Saj sem vendar škrat. Tvoje čarobne moči bom obdržala jaz. Od danes dalje nisi nič drugega Kako ste kot mišek. brezsrčni? Molči, konec koncev si ti skuhal to kašo. Pridno pomagaj Marku in Petru. Bom. Kaj ti ne diši? Če boste zlobno vilo ujeli in se bo princesa Sara prebudila, ti bom vrnila staro podobo in čarobno moč. Razumeš? Res? Ja. Še razumem. Napel bom vse stile. Vzemite mošnjo denarja, morda ga boste na poti potrebovali. Hvala lepa. Pod noge Petr in Pepi. Ha! Razumeva! Zaupam ti! Ne vem sicer, kako nam bo to uspelo, vendar bomo zlobno vilo za vsako ceno našli. Za danes je konec naše zgodbe. O malem mucku, ki nosiš kornje, kaj kmalu se vrnil bo naš mucek. S prigodo novo, ki hranijo za nas. A do takrat poslovimo se od hrabrega mucka, ki rešuje težave vse. Zaenkrat je to slovo od mucka, ki gre, kmalu pa nas obišči spet. Nasvidenje, mali muc, otroci že čakamo te. Zatorej kmalu vrni se.